Vijolični teden se je v pričakovanju nadaljevanja prvenstva začel nekoliko drugače, v šoli. Ne z novimi učnimi urami slovenščine za tujce, ampak s sprejemom vabila in z obiskom, ki je vsem popestril dan. Odziv ob prihodu in med druženjem je povedal dovolj, veselje je bilo nepopisno. Sem ful vesela, da so prišli na našo šolo, zaradi tega, ker ful navijam za njih, pa smo skoraj na vsaki tekme. Da je ful bilo carsko, da so kar naenkrat prišli na našo šolo. Ful sem vesel, ker so to prave zvezde v fuzbalu, so že igrali v Ligi prvakov. Vse, še posebej Defendi je že igral v zelo velikih klubih in sem zelo vesel, da so prišli, da je ta šola všeč. Vijolična baza je bila tokrat Nova vas, mariborsko naselje s številko 2. Šola, ki ponosno nosi ime nepozabnega olimpionika Leona Štuklja, pa je tudi šola, kjer so učenci še dodatno povezani z vijolično barvo, saj se pridno udeležujejo projekta otroške nogometne šole NK Maribor. Ja, seveda, od 1. do 5. razreda so učenci vključeni, mislim, da je preko 50 in radi prihajajo, koliko vem, so zadovoljni, zadovoljni je pa tudi trener. Ful je, lepo je, dosti se tam tudi naučimo, pa fajn je, glavnem. Pa tudi dosti igramo, pa fajn je, igramo. Pred dopoldanskim treningom so 4 nogometaši imeli dvojni program, tudi z jutranjim treningom. Tokrat so Marko Stavares, Rodrigo Defendi in Denis Šme bili v vlogi 4. udeleženca prijetnega druženja z otroki Matka Obradoviča, ter bolj kot noge uporabljali roke. Izvolim. Super, super. Jaz mislim, da je to prava doza energije za zaključne boje v prvenstvu, da nam bo ta otroška energija dala dodatnega zagona za zadnji 4-5 tekem prvenstva. Jaz se spomnim, kot sem jaz bil samo otrok, ko bi videl nekega igralca, sem bil vesel, tako ne vem, super občutek je, ko vidiš tako vesele otroke in sem sam zelo srečen, da sem tukaj danes. Ura je mnogim minila hitreje kot običajno v šolskih klopeh in prinesla veliko trenutkov, ki so se vtisnili v globok spomin. Ali bodo zabeleženi kje drugje? V vsakem primeru bodo potrjeni s fotografijami in avtogrami. Otroci so nanizali vprašanja nogometašem z raznoliko tematiko in dobili zanimive odgovore, ter se z novo energijo vrnili k nadaljevanju pouka. Z obljubo, da bodo zdaj oni tisti, ki bodo vrnili obisk na naslednjih domačih tekmah na tribunah Ljudskega vrta.